Jo, dame in gospodje, vse ne morem verjeti. Ene formatiral sem kartico včeraj, ki sem snemal z večjimi kamerami in ene fotke sem zgubil, ko so... Ja, ful sem ne všeč, pa... na testu sem imel glih en objektiv, ki ga moram danes vrniti in zdaj so vse fotke šle v tri krasne. In zakaj? Ker... tota kamera... ki je reče super. Ki ti piše sploh, kaj je? Aha, tu piše. A7S Mark II. Ima eno glupo lastnost. In sicer... da to pokažem. Aha, kaj to piše? Running on N, to vedno piše, da sem na NTSC-jo. In vedno moram... in z tega vun nekak in nekaj živce mi gre to. No, zakaj pa sem šel na NTSC? Ker samo tu lahko grem v 24, neče vidite, 42 P. Samo tu lahko imam 24 P. Tu lahko imam 24, 30 pa 6, ne, pač 30 pa 6, ker je to NTSC, to je ameriški standard. Teči pa grem jaz na evropski standard, ne? Kje je to? Itak, v tote menuju, da to najdeš. Menuji so pa tudi tak čudni, da se ti stečesne. Kje sem zdaj? Zdaj je to ti pal. Kje je menuje delo pri Sonyju? A, ok, našel sem ga. Ok, enter, idi v pal, enter, dobro. Dobro, sem šel, kaj zdaj? Boš? Ok, pal sem. Zdaj pa grem nazaj. Glej pa tu zdaj. Tu pa imaš samo 50, 25, 100 pa... pa 100, pač... ni pa 24. Zakaj ni vpalo 24? To sem imel na stari Nikon D 5100, sem imel opcijo, da vpalo 24 slikam, se snemam. Zakaj pa ne morem imeti v... zakaj pa v toto kamera? Tega ne mogoča. Tako da... to me že prijezlo, zapam me še posebej jezi.